Podjetje Eltek Elektronika je leta 1994 ustanovil Ratko Luzar, potem ko je pristal na zavodu za zaposlovanje. Ukvarjamo se z elektroniko na nišnih trgih, z nišnimi proizvodi. Mi izdelujemo orodja, programska orodja in razvojna orodja za mikroprocesorske sisteme, tako da je naši izdelki končajo v laboratorijih, v razvojnih oddelkih. Šentjernejsko podjetje ta čas zaposluje 58 ljudi. V 5 letih so prodajo dvignili z 1,3 na dobrih 5 milijonov evrov prihodkov. Vsem, ki se odločajo za samostojno podjetniško pot, Luzar svetuje. Biti vztrajen, možnosti je na milijone. Že druge uvrstitve v končni izbor so bili veseli tudi v ribniškem podjetju Jaskava Ristro, kjer izdelujejo robotske enote. Leta 2012 so zabeležili skoraj 20 milijonov evrov prihodkov. Tudi letos kaže dobro. Napovedujemo zdaj zaključek tega leta v 2013 nekje 20 milijonov. Bomo na izvozni strani dosegli nekje 4 milijone, pa pol pa domači trg in trgi bivše Jugoslavije. Tretji finalist pa prihaja iz Semiča. Gre za podjetje Kablex Plastik s 24 sodelavci. Ukvarjamo se s proizvodnjo plastičnih mas in v skupini Kablex pokrivamo proizvodno izdelkov, ki jih potrebuje naše sestrske firme pri proizvodni kabelskih snopov. V skupini pridobivamo nove projekte, tako smo v letu 2013 pridobili nov velik projekt za kupca iz Nemčije, s katerim bomo v letu 2014 zaposlili novih 75 ljudi. Pozitiven podjetniški duh se tudi v času krize ne pusti ukloniti smelim zamislim in načrtom, pravi zmagovalec. Kriza je priložnost, zdaj pa da malo popravim, kdor jamra je star. Regijske izbore in slovenskega pripravlja časopisna hiša Dnevnik. Preko 90% vseh podjetij, ki so bili med finalisti, oziroma med nominiranci, v teh 13 letih še vedno uspešno deluje. Podjetniškega duha so se očitno nalezli tudi dijaki novomeške gimnazije, ki sodelujejo v podjetniškem krožku, saj so imeli za finaliste marsikatero vprašanje.